Mihe in Mojce in najbolj, da kar začnemo. Kultura in umetnost sta ponavadi ravno tisti dve sferi, ki sta v času recesije, ekonomske krize najbolj prizadeti. Načeloma sta že tako ponavadi finančno podhranjeni in se vedno govori o tem, da za te dve stvari ni dovolj denarja, kadar pa pride do finančne krize, pa je to še toliko bolj poudarjeno. Se ste tudi smatrajo za nekaj, kar se, da je umetnost in kultura se uporabljata kot nekaj, kar je v času, kadar imamo dovolj prostega časa in lahko za to namenjamo tudi dodaten denar in ne kot del kot del sistema, kot del življenja. In recimo že v času prejšnje vlade je predsednik prejšnje vlade recimo poimenoval kulturo kot nekaj, čemur se moramo odreči, recimo z besedami, da pač v času finančne krize se moramo vsi malo zategniti pasove, se odreči kakmo pivu in poleg tega pa še obisku kino kot neki nadpomenkni za kulturo. Prav tako je recimo prejšnji minister med drugim za kulturo Turk večkrat poudaril, da je umetnost nekaj, kar je pač spada v nadstandard. Recimo znane so njegove izjave za vizualne umetnike Janeza Janše, za katere je rekel, da jih pač preprost inženir ne more razumeti in s tem tudi nekako namignil, zakaj pa bi država financirala nekaj, kar ne razume vsak, ne glede na to, da seveda vsak vsega nikoli ne more razumeti. In če se vrnemo k naslovu te okrogle mize Umetnikova svoboda v obstoječem sistemu, moramo najprej pomisliti na to, zakaj pravzaprav govorimo o svobodi umetnosti, kaj pravzaprav ta svoboda pomeni. Zakaj nikoli ne rečemo, kaj pa svoboda gradbenih delavcev v obstoječem sistemu, svoboda čistilk, svoboda medicinskih sester, učiteljic in kogarkoli drugega. Umetnost ima neko tako konotacijo, ki se je vzpostavila v zadnjih 200 letih zgodovine, nekak, da je nekaj nad družbenim, da vozi nek paralelni družben sistem, da ni vpeta v vsakodnevno politično družbeno dogajanje, tako se je tudi vzpostavila institucija avtonomije umetnika in avtonomije umetnosti. A vendar, pravzaprav, zakaj govorimo zgolj o svobodi umetnosti? Kako je lahko umetnost svobodna v sistemu, ki temelji na sami nesvobodi? In kako je lahko sploh v sistemu, ki temelji na nesvobodi, sploh kdorkoli svoboden? Ali je to umetnostni delavec ali pa katerikoli drug delavec? In tako bomo probali na ta vprašanja tudi govoriti s pomočjo Mihe in Mojce. Miho in Mojco je že predstavil Izidor, ampak kljub samo še enkrat poznate jo kot glasbenika in vizualno umetnico in oba delujeta kot samozaposlena v kulturi, kot družbeno-kritična umetnika, vsak na svojem polju. In nekako s svojim delom tudi preoprašujeta o pogoje, v katerih delujeta. Naprimer, Mojca, eno izmed tvojih najbolj znanih del so tablice smrtnosti, kjer si se lotila demografskih statistik v zavarovalnicah, kot si sama rekla, si to občutila kot neko diskriminacijo žensk v kapitalizmu. Nedavno pa si dobila tudi Jakopičevo priznanje kot prva, ki si dobila Jakopičevo priznanje in tudi kot prva ženska. Hkrati seveda, ampak tudi ženske, kakor vemo, niso blazno velikrat dobile nikakršnih stanovskih priznanj in sama si tudi ob tem priznanju problematizirala problem ženskih ustvarjav. In kje bi lahko nekako naštela vzroke za to, da ženske niso tako zastopljene? Ali bi lahko govorili tu o sami nestabilnosti poklica, ki nekako prinaša težavno preživetje in se same ženske nekako odločijo za pragmatično odločitev, da se bodo rajši posvetile nečemu drugemu, zato ker v korist neke družine ali pa stabilnejšega življenja? Ali misliš, da se je mogoče zdaj v zadnjem času tudi ta odnos nekako spremenil,
Poleg tega, da si ti dobila to priznanje, je tudi jutri odpira Jasmina Cibic v Benetkah, bo zastopila Slovenijo v paviljonu, ki je tudi ženska, mlada ženska ustvarjavka, in tako sta to dva priznanja ženskam sodobnim umetnicam. Ali je to res bolj za naključje ali misliš, da se dejansko nekaj spreminja na tem področju? Kar se zastopanosti žensk tiče, mislim, da ženske smo pravzaprav v kulturi večinsko zastopene. Kultura je skoraj celoti žensko področje postala, je zelo feminizirana v resnici. Tako kot druge servisne dejavnosti, podobno kot šolstvo recimo. Ne? Ampak zakaj je toliko žensk v kulturi, veliko več, kot jih je bilo včasih, tako med ustvarjavkami, kot tudi na vodilnih položajih. Vereten odgovor je ta, da pozicije v kulturi niso prav profitabilne. A ne? Če bi prinašali več dobička, bi se moški bolj grebel za pozicije v kulturi in nekako v bistvu ne bi ostajalo toliko mest za ženske. Druga stvar, pa seveda drugo vprašanje, je pa koliko so pa ženske priznane, ne? V kulturi, glede na to, da toliko veliko naredijo. Tukaj pa se pa, če pogledamo nazaj recimo, če pogledamo katerokoli področje priznavanja, vidimo, da gre še vedno za diskriminacijo med moškimi in ženskami. Omenila si Jakopičevo nagrado, jaz sem šla pogledat, koliko nagrajenk je bilo v 45-letni zgodovini, približno 45-letni zgodovini te nagrade. V resnici so bile z Jakopičevo nagrado nagrajene tri umetnice in 43 umetnikov. Letos je ob tej nagradi sta bila prvič podeljena še dva priznanja in eno je šlo pač v moje roke. Tako da sem v bistvu četrta dama, ne, v zgodovini te nagrade, ampak upam pa tudi, da se je s tem, ko smo tudi malo problematizirali celo zadevo, odprl nek kanal, neka možnost, da bi se več žensk lahko nagrajevalo, z, ne samo s priznanjem, tudi z glavnimi nagradami. Potem ob tej podelitvi sem poudarila tudi, da bi bilo prav, da bi šlo več nagrad v roke samo zaposlenim umetnikom, ne glede na spol, ker delujemo v bistveno težjih pogojih, kot recimo zaposleni umetniki, tisti, ki so profesori na akademijah ali pa na kakšnih drugih ustanovah. In tretja podhranjena zadeva na področju priznavanja umetnosti je pa sodobna umetnost v celoti, ki nima niti veliko nagrad, niti veliko drugih možnosti za kakršnokoli priznavanje. Lahko rečemo, da je sicer še mlada, ne? Ampak tudi to ni izgovor, da se je ne bi tretiralo z dolžnim spoštovanjem do dosežkov. Ja, hvala. Kot vsem ostalim prekernim delavcem, tudi samo zaposlenim v kulturi, imajo malo drugačne pogoje glede socialnih transferjev, pokojnine in tako naprej. In če se sistem ne bo nekako drastično spremenil in se ne bodo spremenili družbeni odnosi, bodo celotni socialni transferi, ki so že tako okrnjeni, postali še slabši. In glede na to, Miha, da pripadaš malo mlajši generaciji, v katera pravzaprav niti ne razmišlja o tem, da bodo kdajkoli deležni pokojnin ali kakršnekoli druge stabilne prihodnosti. Me zanima, koliko recimo lahko si sploh umetnik, mlad glasbenik privošči razmišljati o tem, o svoji prihodnosti in koliko ne, zato da morda ne bo sprejel tudi nekih pragmatičnih odločitev v smislu svojega lastnega ustvarjanja. To je zdaj zelo razvejeno vprašanje, ne, zaradi tega, ker mislim, da za veliko večino glasbenikov v Sloveniji glasba ni poklic. Ne. Niti se kot to ne smatra, niti ni bilo mišljeno, oziroma nihče izmed nas, ki to upravlja kot poklic, verjetno ni razmišljal o tem, da bo to postal naš poklic. Ne. Dejansko tudi tisti, ki so šli na razne akademije glasbene in tako naprej,
si bolj kot ne z poučevanjem in drugimi pač stvarmi nekako pač priskrbijo kruh. Se pravi, na to, kar si vprašala, se pravi vse te transferje socialne na pokojnino in to v končni fazi niti približno pač nisem razmišljal, ko sem razmišljal o glasbenem ustvarjanju, zaradi tega tudi pravzaprav ne morem reči, da bi kadarkoli čutil potrebo potem, da bi glasbo prilagajal na to. Ne? Se pravi, to, da v tem trenutku živim od glasbe, je čisto naključje. V bistvu je anomalija sistema, to, da jaz živim od glasbe v tem trenutku. In to, da sem dobil status samo zaposlenega v kulturi, je pa še dodatna anomalija na to in v bistvu je dejansko glasba za nekatere ljudi zelo donosna stvar in lahko razmišljajo o teh stvareh, ampak tukaj govorimo o tako majhni peščici ljudi, da pravzaprav sploh ni to področje očitno bilo vredno, da bi se mu sistem kaj preveč posvečal. Zaradi tega so tudi nastale te neke paradržavne, da ne rečem tako mafijske združbe znotraj pač glasbe, znotraj radijev in tako naprej, ker se mi zdi, da nihče ni temu posvečal pretirane pozornosti. Pač glasba je vedno bila nek hobi, nekaj, kar ljudje počnejo za prosti čas na veselicah in tako naprej. Pa če si dober, potlej pa dobiš tringelt, pa je. Mojca, tudi ti si dejala v nedavnem intervjuju, da te čaka 350 evrov pokojnine in da te skrbi, ker bo takrat tvoj sin še študent. Kako pa ti kot že uveljavljena vizualna umetnica, ki si že dolgo del sistema in imaš za sabo kar nekaj priznan in uspešnih zaključenih projektov, razmišljaš o svoji prihodnosti? Kako je sploh možno, da nekdo, ki je pravzaprav uspešen umetnik in se mu to tudi izkazuje z podelitvijo državnih priznanj, lahko pričakuje zgolj tako majhno pokojnino, s katero je nemogoče preživeti? Ja, to, če da razmišljamo o prihodnosti kot o pokojnini, ne, je res zelo čuden, bi nas morali skrbeti. Ne. Kakšna prihodnost pa je to? Ne? Edina prihodnost, da čakamo, da se bomo upokojili in potem končno zvalili sebe to ogromno breme skrbi preživetja. Ne? Ampak kot vidimo, to še zdaleč temu ne bo tako, ne? Ker nas bo čakalo novo veliko breme, to je preniska pokojnina. Ne? Kaj pa zdaj? Ne? Skratka, v pokojnini začneš res razmišljati, če lepo, ker prideš enkrat v zrela leta in ko se že malo mogoče pečaš s temi zakonodajnimi zadevami, med katerimi so tudi nekatere določbe o samozaposlenih, ki lahko pridejo pač z ustrajenjem v tem statusu tudi enkrat do penzije. Ne? In potem začneš to malo presajati na svojo situacijo in vidiš hitro, kje si. V bistvu je vse skupaj zaskrbljujoče. Zdaj, žalostno je, ne, da v bistvu mladim ne moremo povedati nič bolj vzpodbudnega kot to, ne. Ampak dobra novica je pa vsaj, da se vsaj o tem govori, da se ne prelagajo take stvari res v pozna leta, ko nimaš več pravzaprav izbire, ali si boš premislil glede življenjske poti ali ne. Ne. Fino je, da so mladi seznanjeni z nekimi temi usodami ali pa pričakovanji pač takoj ali pa recimo dost hiter, ne, ko se podajo na pot umetnika, zato da imajo lahko bolj realna pričakovanja. Ja, absolutno. In glede na to, da se o tem pač sedaj kar precej govori, glede na vse znižanje vseh tu socialnih transferjev in vsega, kar se kar nekako obljublja dostojanstveno življenje in prihodnost, ampak tudi vsa ta dokazila in vse to, s čimer se da uveljaviti status samozaposlenega v kulturi ali pa kakršnekoli druge ugodnosti, so vedno namenjena tistim, ki pravzaprav že dobijo nagrade. Z nagradami se dokazuje uspešnost in
pridobivajo štipendije in tako naprej. Se pravi, se znajdemo z nekaj znotraj nekega začaranega kroga, kjer se nekako tudi lahko preslikamo celoten sistem, v katerem tisti, ki že imajo, dobijo še več in tisti, ki nimajo, pravzaprav ne dobijo ničesar in stagnirajo na mestu. In prav tako si recimo Miha ti ob izjavi Jana Plestenjaka, ko se je zgražal nad vsemi temi glasbeniki in umetniki in jih je pošiljal na trg, lepo pokazal, da pravzaprav brez državne pomoči oziroma nekih že ustaljenih mehanizmov, ki omogočajo mladim in drugim umetnikom, da lahko razvijajo svoje potenciale, tudi tistih, ki so tržno uspešni, v resnici ne bi bilo. Zdaj pa, mogoče, če vsaki svoje perspektive malo osvetlita, kateri mehanizmi pa pravzaprav danes še obstajajo, koliko še že niso ukinili in koliko je te pomoči za vstop v sistem in kje lahko, na kaj se da opreti. Recimo pri Janu Plestenjaku si ti takrat omenjal, da je snemal svoje albume na RTV in tako naprej. A to še recimo obstaja, take sistemi? Vse manj, ne. Če bi bil zdaj, recimo, Jan Plestenjak star 22 let, verjetno pri 30-ih nihče v Sloveniji ne bi vedel za njega, ne. Se pravi, ne gre se tukaj za kakšen moj osebni konflikt ali pa problem z njim ali pa njegovo glasbo, ampak v bistvu mi je zanimiv primer nekoga, ki je deloval v razmerah, ki so bile ugodne za to, kar je pač počel. Zdaj, ne moreš reči, da nekdo, ki dela nekaj, za kar pač razmere niso toliko ugodne, dela slabš, recimo, ne. To so dve stvari, ki niso povezane in jih je brez veze v isti pogovor vključevati. Hočem pa reči to, da v bistvu ta ideja tega trga umetnosti, pa bom recimo za glasbo govoril, je zelo fiktivna, ne. Razmišljamo o tem kot o nečem samoumevnem, kar pač v bistvu, če delaš nekaj, kar je ljudem všeč, potlej zaslužiš. To ni res, to ne gre tako enostavno. Tukaj vmes je v bistvu, hočeš ali pa nočeš, so institucije, ki ti omogočajo to, da ti ljudem postaneš všeč. V končni fazi se ljudje odločijo za to, ampak za to potrebujejo, po mojih izkušnjah, avtoriteto, potrebujejo nek medij, potrebujejo v bistvu neka sredstva, s katerimi oni dostopajo do teh vsebin. In potem se oni odločajo, ali jim je to všeč ali ne. Se pravi, šele v tej zadnji fazi. In lahko rečem, da brez institucij, pa če govorimo za glasbenike, ki so pač pop glasbeniki, kot je Jan Plestenjak, so definitivno bile, tukaj je bilo ključno posredovanje pač določenih institucij in pravzaprav države, ne. Če tako pogledamo, se dejansko je nastopal bolj ali manj znotraj državnih institucij in si na podlagi tega ustvaril kariero in v končni fazi prve dva albuma, ki sta bila ogromen minus, posnel in izdal pri založbi kaset in plašč RTV Slovenija. Za alternativno sceno, v kateri ni denarja, recimo imamo še zmeraj pač imamo Metelkovo, imamo Radio Študent, imamo Mladino, imamo nekaj medijev, ki se trudijo pač če ne drugega te glasbenike izpostaviti ljudem. Popolnoma nemogoče je brez teh nekih centrov kulturne moči, da bi kdorkoli od nas postal prepoznaven oziroma relevanten v očeh ljudi. Se pravi, v bistvu, ta trg so zelo točno določene institucije in, ko bi rekel, niso toliko povezane s tem, kaj ljudje dejansko hočejo, ne. Zdaj sem pa malo zgubil sled s tem, kaj je še bilo pod vprašanje tega. No, pa bi še Mojca mogoče. No, sej, mogoče tudi ti približni isto, glede na to, da vemo, kako je bilo
pred časom, recimo, nekako začrtana pot umetnika od začetka do neke končne instance moderne galerije, kako pa je recimo danes pa vsi ti mehanizmi, če morda lahko svetliš za pa vizualne umetnike, kjer pa je vse mečken drugačne, tam pa sploh je treba nekako dostopati do občinstva. Ja, jaz bi rekla, da se je ta višja inštanca moderna galerija kot zadnji cilj, ne, že zdavne izgubila, v bistvu zadnji, mislim, ni zadnji cilj umetnikov, mogoče je to en kamenček na tej poti, ampak zadnji cilj ali pa ultimativni cilj mora biti na nek način tujina, domovina v tem neki povezavi, ker sodobni umetnik vizualni je danes mednaroden in ne more delovati samo v slovenskih okvirih. Ne? Tukaj tudi ni takih jezikovnih barijer kot recimo pri glasbi ali pa pri literaturi, da bi se recimo zaradi tega zapiral v domače okolje. Je pa res, da mlad umetnik, ko začne svojo pot prav tako kot glasbenik ali pa kdo drug, tudi rabi podporo iz okolja. Ne? Tukaj mora biti nekaj ustanov, organizacij, galerij, recimo, ki imajo v programu razstavljanje in predstavljanje mladih umetnikov, ki imajo to poslanstvo, ki so zato podprte iz strani države, da jih predstavljajo, razstavljajo in promovirajo v domačem okolju, v partnerskih tujih mestih in tako naprej. Vse to je nekoč bilo, ne, vsaj v neki meri. Dejansko zdaj trenutno nisem najbolj seznanjena s tem, kaj je zdaj na voljo recimo mladim vizualnim umetnikom iz tega naslova. In potem jaz se bojim predvsem, da je mlad umetnik zdaj veliko bolj kot prej prepuščen recimo svoji družini kot podpornici. Zaradi tega, ker slutam nekako, da prihaja k nam tudi ta model, kjer se bojo lahko v večji meri umetniško kariero privoščili otroci iz bogatejših družin, ker jim pač na voljo ne bojo več štipendije, ne? Državne štipendije, tako kot prej. Se pravi, ljudje, ki bojo imeli za sabo družinsko podporo in ki se bojo lahko privoščili tudi tak stil življenja, ne? Umetniški, ki jim ne bo treba v službo, dobesedno. Ne? Zdaj, v tujini ima še to posebnost, recimo, da večina vizualnih umetnikov ob opravljanju tega poklica tudi dela, tako imenovane vsaj part-time jobe, če že ne za cel delovnik, in s tem nekako lahko financirajo na nek način tudi del svoje umetniške produkcije ali pa dejavnosti. Ne. Pri nas v bistvu se krči celo prostor za dela, ki bi jih lahko umetnik honorarno opravljal ob umetniškem delu. Tako pravzaprav ni z ničemer več ni mogoče skoraj nič zaslužiti, ne. In potem jasno, da se čas in možnost za umetnost se skrči na minimum. Tako da dokler si študent neke umetniške smeri, neke umetniške ustanove, to je pravzaprav edini zagarantirani čas, ko si lahko 100% umetnik. Vse ostalo bo kasneje podvrženo takim ali pa drugačnim turbulencem. Najbrž velja to za večino študijev, da sploh kakšne humanistične in družboslovne smeri, da se večino ukvarjanja s tem dogaja v času študija, kasneje, ko pa je treba iskati službo, pa diplomanti posegajo po najrazličnejših poklicih, samo da se da preživeti. Ampak kljub vsemu pa se mi zdi, da če po eni strani smo govorili o tem, da je neki poti, ki je bolj mainstream in kako dostopati do občinstva, do trga. Imamo na drugi strani precej močno zgodovino in tradicijo alternativne kulture, seveda Metelkovo, kot si že omenil, pa Škuc v vizualni umetnosti, pa seveda K4. In nekako se mi zdi recimo to, kar je zdaj aktualno in se vidi pri trenutnem ravnanju s tem, ko novo vodstvo šova razume K4 kot klub, ki bi moral prinašati denar kot nekaj, kar se da prodajati in narediti v komercialno uspešen lokal in hkrati želi seveda tudi svoje domovanje,
ki je na Kersnikovi, spremeniti v hotel in tako nekako spremeniti namembnost tega, kar je, kar je šov ali neka študentska organizacija. Na drugi strani pa je seveda jasno, da kultura in umetnost pravzaprav ne smeta pa nikoli zapasti v nek elitizem in, in ne smemo govoriti o tem, da seveda zato, ker govorimo o popularni kulturi ali popularni umetnosti, je zaradi tega to nekaj slabšega, kot si že ti omenil. In nekako se mi zdi, da morda, če bi lahko malo bolj pokomentiral, kaj se zdaj dogaja v v K4 ali kako razumeš to agendo političnega establishmenta na šovu, nekega študentskega vodstva, ki pa vendarle razume, razume to alternativno študentsko kulturo kot nekaj, kar se da izključno pod vrš trgu in ga ne zanima ničesar drugega. Ja, tukaj je res to, kar si rekla, da problemi so na obeh straneh. Ne? Se pravi, v bistvu vemo, tisti, ki delujemo znotraj področji različnih kulture, da številne te institucije ne upravljajo svojega dela dobro. Ne? Pa ne govorim tukaj samo o finančni plati, ampak pač številni različni vidi, ki so tukaj, pač ki so problematični in bi jih bilo treba definitivno na nek način se jim posvetiti. Vedno, kadar se jim posveti, se jim posvetijo popolnoma napačni ljudje na popolnoma napačen način iz popolnoma napačnih razlogov. Ne? In to vidimo zdaj pač pri K4, pa ni samo K4, ampak je recimo tak dober pokazatelj, ker je bil tudi kar medijsko odmeven. K4 je klub, ki je imel finančne probleme in pač tudi ni vedno dobro deloval. Hkrati pa vedno, ko nastane kriza, je to odlična priložnost za nekoga, da uresniči svoje osebne interese na nekomu, ki ne dela dobro. Ne? In tukaj recimo, ko sem se postavljal na stran K4 v tej neki bitki s šovom, so številni rekli, ja, veš, ampak vse oni pa tudi niso vse pač najboljš delali, ne? Se res bi mogel bolj paziti na dar in tako naprej. Se strinjam, ne? Ampak o tem se lahko pogovarjamo potem, ko bo sploh še obstajala možnost, da se tam dogaja alternativna kultura, oziroma, da sploh imamo kakšen punkt za takšne dogajanja v Ljubljani. Ne? In kje vidim problem pač recimo delovanja šola? Kaj je v bistvu naloga šola? Zakaj so oni neke vrste davčna oaza znotraj Slovenije? Načeloma jim je to dopuščeno zato, da delajo v interesu študentov. Ne? Če oni delajo ne v interesu študentov, se pravi s financiranjem kulturnih vsebin in različnih drugih dejavnosti, delajo v interesu koga v bistvu, v interesu kapitala, se pravi, da postavijo hotel, da se pač denar, ki ga dobijo, pravzaprav na nek način zaradi olajšav, ki imajo od države, se pravi, od davkoplačevalcev vložijo v to, da zaslužijo še nekaj več. In kje so tukaj študentje? Potem se pa reče, ja, tak je trg, se pravi, kaj si želijo študentje? Študentje si želijo KMŠ, želijo si Škisovo tržnico in tako naprej. To ni res. S tako mentaliteto smo študente v 20 letih prepeljali na nivo kulturnega barbarstva. Ne? Študentom je, tako kot sem prej govoril, jim je všeč to, kar se jim da, kar jim zapove avtoriteta. In v bistvu na nek način lahko rečemo tukaj, da tista organizacija, ki bi mogla skrbeti za bogato vsebino in neke vrste kultivacijo pač svojih študentov, ki zato ima ta denar, da z njim operira na ta način, jih to niti najmanj ne zanima. Njim to ni v nobenem interesu. Njim je v interesu skleniti deal s kolegijumom, kako bojo v bistvu pač čim večji segment trga pač prevzeli. Se pravi, kako je to trg, če v bistvu državna institucija, kar na nek način šov je, tukaj dela v interesu čistega kapitala, čistih, najbolj krvoločnih kapitalistov, kar jih lahko najdeš, pač, kolegijum. Tukaj vidim velik problem. Ne vidim sovražnika v vrstih ljudi, ki pač ne znajo dobro sestaviti skup finance za en DJ večer in niso odgovorno ravnali pač pri
sestavljanju programa, recimo. Tukaj ne vidim niti približno tako velik problem, kot vidim problem, da za vse študente v celi Sloveniji ves program sestavljajo ljudje, ki s kulturo nimajo popolnoma nobene veze. Ne? In tukaj se mi zdi to, kako deluje ta sistem, prav neverjetno, da v obdobju totalne svobode, kjer mi lahko baje izberamo karkoli, dejansko kmalu v Ljubljani ne boš imel več enega samega lokala, ki bo ponudil lahko drugačno glasbo. Ker to ljudi menda ne zanima. Je, zakaj jih pa ne zanima? Ne? Kako jih je pa 20 let nazaj zanimalo? Zdaj pa kar naenkrat noben ga ne zanima. Ne zanima več 50 ljudi v Ljubljani, da bi imeli pa en punkt, kjer bi se pa predvajalo nekaj drugega, kot se v vseh ostalih. Ampak nam hoče dokazati, da to tako je. Ne? In ne vidim logike tega, ne? In ne vidim objektivnosti tega. In recimo ta primer K4 je zelo tak nazoren. Ne? Predvsem pa se bojim, da bo to šlo še naprej na Radio Študent, kjer se bodo tudi začeli kazati pač ti osebni interesi, ljudi, ki v bistvu pač s kulturo nimajo veze. In potem bomo imeli iste novice, isto glasbo, iste informacije, pravzaprav iste opinion makerje na popolnoma vseh področjih v Sloveniji. Se pravi, ali so to državni, ali so privatni, ne bo imelo več veze. Vsi bodo govorili samo še to, kar hoče slišati, kapital. Ja, absolutno. Se tudi poleg H4 so se seveda spravili tudi na žen RŠ in na tribuno, kjer so imeli vizijo, kolikor se spomnim, v intervjuju bodočega direktorja, da bi bilo fino, če bi noter upeljali en del reklam in promocij dejavnosti šova, hkrati pa je seveda podaril, da tu ne gre za nikakršno komercializacijo, se je bila sam izbirali, kjer stvari pa bi vendarle promovirali. Tako da, ampak morda je vse mečkano drugačna situacija pri vizualni umetnosti, ampak kljub vsemu se mi zdi, da neoliberalizem nekako kar na vseh področjih spodbuja privatizacijo in komercializacijo razno raznih prostorov. Prav tako pa seveda spodbuja razna privatno-zasebna partnerstva, ki so izjemno privlačna za zasebne interese kapitala, saj se financirajo delno iz javnih sredstev, vsa odgovornost je prenešena na državne mestne, se pravi na neke državne strukture, medtem ko zasebni sektor pobere dobičke in seveda se to je tudi povezano z gentrifikacijo mesta. Kako morda Mojca bi ti opisala nekako to situacijo v Sloveniji, če pomislimo na Metelkovo muzejsko ploščad, Rok, Cukrarno in vse te, a misliš, Kino Šiška, da se to nekako dogaja pri nas ali da na ta način pri vizualni umetnosti pa to še vendarle ni tako močno, kot je vidno pri K4? Ja, to, da se zdaj pogovarjalo o K4, meni je prišel zdaj na misel Kut Franceta Prešerna, ki se pravkar prodaja, ne, kar je bila zame izredno žalostna novica, ker se mi zdi, da s tem umira en pomemben del urbane kulture v Ljubljani in tudi en del nekega simbola ene generacije z nečem. S tem smo se na nek način oblikovali, živeli in tega zdaj kar naenkrat ne bo več. Vprašanje, kaj zdaj bo, če se hiša prodaja, verjetno tudi programa ne bo več. Ali pa se bo preselil in se preoblikoval za kakšen drug prostor. Skratka, to se mi zdi zelo porazno, ne, kar se dogaja. Te druge prostore, ki si jih naštela, Cukrarna in tako naprej, je verjetno tukaj vprašanje in problem vizije mesta, kaj s tem narediti. Ne. Vemo, da so bili recimo nekateri vitalni prostori, ki so bili priložnost za kulturo, so že zgubljeni, recimo Tobačna, ne. Je že zgubljena za kulturo, medtem ko akademije še vedno nimajo nove strehe nad glavo in tako naprej. Ne. Javno zasebno partnerstvo se spet ne obnese v taki meri, kot bi oblast želela. Recimo, nemogoče je priti do kakršnega koli privatnega investitorja v primeru tovarne Rok. Enostavno nobenega ne zanima ta investicija od kapitala. Ne. In spet ostaja odprto vprašanje, kaj zdaj s tem narediti. Tako da, ne vem,
tukaj ni odgovora. Seveda, ne, potem, ko se iščejo neke čarobne rešitve, se posega ali po privatno-javnem partnerstvu ali pa zdaj recimo po kreativnih industrijah in tako naprej neke nove vizije, neke nove smernice se iščejo, ne, zaenkrat pač in tudi praviloma potem po parih letih zelo hitro usahnejo, tako da zelo stopicamo na mestu, kar se tega tiče. Seveda zidovi po mest propadajo. Ja, dobro, da si omenila kreativne industrije, ravno če se navežem na to, recimo že samo ime kreativnih industrij nekako ima v sebi upisano to, da pač industrija, delavec in tako naprej, ampak kljub temu pa umetnik, bodi si katere zvrsti, ni nikoli dojeman kot delavec, ampak vedno kot ustvarjalec. Ampak prikladno pa je seveda govoriti o kreativnih industrijah in recimo, ravno ti, ki deluješ tudi pri odprti zbornici za umetnost in asociaciji in tako naprej, vemo, da se budžet za, za kakršnokoli produkcijo manjša in tako ste vzpostavili problematiko razstavnin, da bi, se, da bi obstajale neko pravično plačilo za opravljeno delo, ampak razstavnine, kot jih poznamo oziroma razstavnine, kot se rade interpretirajo, če že obstajajo, so načeloma namenjene nekim produkcijskim sredstvom in materialu, ne pomenijo pa plače za, za opravljeno delo. Se pravi, ne opravljajo tiste svoje primarne vloge, ki naj bi jo, in to ste tudi problematizirali. In hkrati pa se mi zdi, da obstaja tendenca na vseh področjih seveda, da se razstavljajo vedno nove in nove stvari, da se vedno ustvarja nova produkcija in nekako to se, te dve stvari seveda ne greta skupaj, saj se more potem umetnik sam znajti in financirati sam. Morda, če bi opisala to delovanje pri odprti zbornici za umetnost in kako je na področju razstavnin recimo za vizualne umetnike? Odprta zbornica za sodobno umetnost je v bistvu neformalno združenje, neke vrste neformalno sindikat umetnikov, ki se ukvarjamo s sodobno umetnostjo, vizualno, intermedijsko, interdisciplinarno in smo v bistvu, pogovarjamo se in pobujamo različne akcije ali pa kakšne pisma za javnost ali pa za ministrstva, za druge resorske ministrstva, kjer vidimo, kjer pač naletimo na problem, ne? Dino to nas združuje, da se pogovarjamo o problemih, na katere naletimo pri svojem delovanju v sodobni umetnosti. Razstavnine so tak dolg, trajen, stalen problem, ker že izraz je tako star, da ga tudi mi več ne dojemamo kot normalnega oziroma neki ustreznega za ta problem, kar hočemo nagovoriti. Ampak problem je ta, da ustvarjavci v veliko primerih, pravzaprav kar v večini primerih, ko razstavljajo v neki muzeju ali pa v neki galeriji, v javnih zavodih, za razstavljanje enostavno niso plačani. Plačani so vsi v verigi tega projekta od direktorja do snažilke in umestnih členov pri projektu umetnik pa ne, ne. Se pravi, da je nekak zadnji na v liniji te prehranjevalne vrste in običajno se umetnika odpravi z izgovorom, da je zmanjkalo denarja, da projekt ni bil dost dobro financiran, da bi bil tudi umetnik plačan, da je bil denar porabljen za druge namene, od katerih bo imel tudi on korist, recimo izdaja kataloga, da so vendar poskrbeli, da je lahko predstavil svoje delo v javnosti, to mu bo pa lahko prineslo kakšen odkup ali pa naročilo. Vemo, da so te možnosti zelo mehne, ne? Če niso celo nične, ali pa enostavno sej si dobil
s tem projektom reference, da se boš lahko podaljšal status na Ministrstvu za kulturo. Ne? To je seveda vse res, ne? Mi potrebujemo reference in hočemo ta status in katalog ti tudi kdaj prav pride, čeprav spet ne toliko, kot kar galerije mislijo, da ja, ne. Enostavno tist honorar bi pa še bolj prav prišel in če bi imel možnost umetniki izbirati med tem, ali si privošči skupinski katalog ali pa honorar, sem prepričana, da se marsikdo odrekel kataloga in se pač sprejel honorar za svoje delo. Skratka, mi govorimo o primeru razstavnin kot o avtorskem honorarju, o honorarju za opravljeno delo in želimo, da nas naši galerijski partnerji pri teh zadevah prepoznajo in da se bomo z njimi lahko v bodoče dogovarjali za bolj enakopravne odnose, čist poslovne narave pravzaprav. Ne? Ker smo z njimi pravzaprav v poslovnem odnosu. Sploh pa tisti, ki delujemo kot samozaposleni v kulturi, ki imamo na nek način podjetniški status in nas država z raznimi davčnimi intrigami sama vzpodbuja, da se obnašamo podjetniško. Ne? Skratka, želimo, da se na nek v času, ko res ne moremo preživeti, ko težko preživemo, ko je dela malo, ko je naročil malo, želimo, da lahko preživimo vsaj s tistim, kar dejansko delamo, oziroma, da smo vsaj za tisto, kar delamo, dejansko plačani. Tukaj, če lahko dodam, sem nekaj. To v bistvu se mi zdi, da ful tudi na glasbenem področju čutim, ne? In zmero pažem, da država na eni strani nekaj daje, in na drugi strani jemlje nazaj, ne? Oziroma jemlje še več in na nek način sama se pluva v skledo. Ne? Večini bi nam bilo najbrž vsem za te reference, za te statuse, za te razpise, za vse možne pač oblike teh socialnih transferjev, če bi država na drugi strani omogočila normalno delovanje. Se pravi, da v bistvu se ne rabiš za najosnovnejše pogoje, ki so potrebni za, ne vem, izvedbo koncerta, vložiti ogromne denarje, ki pravzaprav na konc pristanejo v privatnih žepih. Ne? Se pravi, tukaj je tukaj v bistvu pač to ful velik problem, ne? Zakaj se ne da urediti zakonsko, niti ne bi bilo potrebne olajšave, samo pač normalno omogočiti delovanje po normalnih pogojih pač ljudem, ko se ukvarjajo s kulturo. In v tem primeru pravzaprav ne bi bilo niti potrebnih teh neverjetnih ovin, ki jih pač prihajajo do različnih pač točk na raznih razpisih. Ne. Ja, nekako je podobna situacija pri raznoraznih praktikantih in pri neplačanih pripravništvih in tako naprej, ker se včasih res zdi, da je delo za čast nekako transgresiralo delo za denar in da bodoči ali pa trenutni delodajalci imajo za samoumevno to, da se da iti z referencami v Mercator in s katalogom kupiti hrano, plačati bencin z letakom in tako naprej. Ampak pri vsem tem je pravzaprav zanimivo, da je diskurs seveda gre zgolj na strani ustvarjalcev, na strani prekernih delavcev, nekako nekega feedbacka iz druge strani, nekega dialoga pa ni opaziti tukaj. In glede na to, recimo Mojca, da ti tudi si aktivna v asociaciji, in že ta odprta zbornica za sodobno umetnost je produkt samoorganizacije, produkt umetnikov, ki so se sami združili in recimo, če pa pogledamo na drugo stran, nimamo nekako popolnoma identičnih mehanizmov sindikalnega ali kakršnega koli organiziranja, kot je morda to pri redno zaposlenih. In seveda to ni problem zgolj zaposlenih v umetnosti, ampak je to problem nezaposlenih po pogodbah avtorskih vseh smerih. Recimo danes smo ravno videli, da je RTV in Delo in 24 ur so dal ven eno izjavo, da bojo odpustili cel kup novinarjev zaradi tega, ker bojo še več zaposlovali po honorarnih pogodbah, ker si ne morejo privoščiti več redno zaposlenih. In
Kako oba razumeta to samo organizacijo, koliko je to pomembno in koliko pomoči je dejansko prihaja iz druge strani, iz strani sogovornika za to? Ja, jaz ves čas poudarjam, da je to ena ključnih zadev, ne? Mislim, ne samo iz svoje pač lastne neke usmerjenosti, ne, ker jaz se rada na ta način samo organiziram, ampak ker se mi zdi pravzaprav, da to je edina pot, da kaj dosežeš ali pa spremeniš. Sindikat obstaja, v bistvu možnost sindikalnega združevanja obstaja samo za zaposlene. Ne? Niti samo zaposleni, niti ne moramo imeti sindikata. Imamo pa lahko kakšne druge oblike, recimo zastopništva ali kakršnih koli organizacij. Problem je pa tudi v tem, da umetniki ali pa kulturniki nasplošno, ljudje, ki so bolj v ustvarjalnih poklicih, se na nek način težje združujejo, obstaja neka averzija do nekih skupinskih ciljev in bojev in tako naprej, kot da bi mogoče to poteptalo individualnost ustvarjalca. Ne. Vemo, da je treba tudi to gojiti, ne, da je to tudi pomembna zadeva, ampak neka zgodovina združevanja je vendarle na strani delovskih množic, ne, med tem, ko je zgodovina osamljevanja pa bolj na strani umetnikov. Tako da zdaj, kako priti do tega, kar bi pa rabil, ne, da umetnike združiš v nekih skupnih ciljih in načrtih, je pa zelo težko. Slovenska kultura je zelo razdrobljena in do ene take splošne enotnosti je zelo težko priti, ker so tudi razlike med kulturniki zelo večje. Že če gledaš razlike po prihodkih, ne, je v Sloveniji med samozaposlenimi v kulturi tako velik razkorak, tako velika razslojenost, kot velja za Ameriko. Amerika je pa najvišja razslojena družba. Medtem, ko je Slovenija sama po sebi po dohodkih dokaj enakomerna med najnižjimi v Evropi, če pogledaš med kulturniki sami, mi je pa ena najvišjih stopenj. Kar pomeni, da obstajajo ljudje, ki zaslužijo zelo malo in teh je večina samozaposlenih v kulturi in ena manjšina, ki pa vendarle zasluži tudi zelo veliko. In razkorak med njima je zelo velik. Zdaj, kako boš to dvoje dobil skupaj, ne, za cilj skupnega boja ali pa nastopa, je verjetno vprašanje za milijon dolarjev. Ampak mislim, da recimo na teh manjših, pa recimo bolj osebnih nivojih, kot so recimo generacijske povezave, pa povezave med različnimi drugimi interesnimi skupinami, ki imajo recimo delujejo v polju ene zvrsti umetnosti ali pa kaj tazga. To pa je možno, ne, in mislim, da je tudi edina pot, da se interesi teh različnih skupin vidijo, slišijo, prepoznajo in tudi prodrejo v javnost. No, sej, na glasbenem področju pa nekaj majčkega že obstaja, ne, ki je sicer državno in to je SAZAS in seveda vsi vemo problematiko SAZAS-a in kako deluje in nešteto kritik, ki so uprte v to, ampak kljub vsemu SAZAS nekako ostaja trdnjava, ki je nepremagana še zaenkrat in okupana v svoje pozicije moči. Pravzaprav prav dosti ostalega samoorganiziranja pa ni, ali pač, kako recimo SAZAS poskrbi oziroma še poustvarja te razlike in kako je z nekim samoorganiziranjem na področju glasbe? Ja, pri glasbenikih je tako, da kadarkoli se začnejo združevati z nekim namenom, je pizdarija, ne? Se pravi, skoraj raj vidim, da se ne združujejo, ker zaenkrat ni nikoli se mi zdi bilo z nekih iskrenim interesom za neko skupno dobro. Ne. Zdaj SAZAS je pač neverjeten fenomen, ne. In dejansko v celom temu obdobju njegovega plenjenja nismo videli v bistvu nekega resnega odpora iz strani glasbenikov. In zakaj ne? Mislim, da pač podobno kot ne vidimo resnega odpora drugot v družbi. Se pravi, SAZAS jemlje vsem tistim, ki tako ali pa drugače že zelo malo zaslužijo, ne, in
pravzaprav nekako na koncu leta prikaže, da pravzaprav nisi zaslužil z avtorskimi pravicami dovolj niti za to, da bi njihove stroške vodenja tvoje evidence pokril. Se pravi, v bistvu nekaj tisoč avtorjev pravzaprav ne dobi ničesar in se v bistvu niti ne sekirajo, zato ker tudi če bi slučajno kaj dobil, bi to bilo minorno in nepomembno in se jim pravzaprav ne da ukvarjati s tem. Ne. Takoj, ko posežemo pač v krog glasbenikov, ki pač zasluži neko omembe vredno vsoto denarja prek pač avtorskih pravic, se zelo hitro poskrbi za njih, da na to dobijo še neko nagrado, da slučajno nimajo kaj za pripomend pač čez delovanje. Ne. In tukaj v bistvu vidimo ta sistem, ko mislim, da ga prepoznajo vsi, ki, na katerem koli področju pač družbe, kako deluje, da enostavno se nagrajuje tiste, ki so že tako ali pa drugač pri vrhu, medtem ko se pač vse, ki so spot na dnu, prepričuje, da ja, samo še malo pač odškrtnemo, ne sej, ne sej, itak se vam nič ne pozna in tako naprej. Ne. In jaz sem pač nekako vedno bil spodbujevalec teh debat o SAZAS-u v družbah z glasbeniki in v bistvu dejansko prisluhnejo samo tisti, ki itak ne živijo od glasbe in se pravzaprav niti to ne tiče, ker bi zelo malo dobil od SAZAS-a, ampak so pač idejno za stvar, ne, se jim zdijo prasci. Ne. Medtem ko pač, ampak to so ljudje, ki v bistvu nimajo nobene širše javne moči in medijske prepoznavnosti, kot pač tisti, ki več služijo. Ne. In takoj, ko se pogovarjaš z nekom, ki malenkost presega to, ima malo več vpliva, pa malo več zasluži, v bistvu ne ve nič o tem, da je SAZAS-om karkoli narobe. Kot da bi iz lune padel, kot da ni prebral enega članka v zgodovini pač delovanja SAZAS-a. Ne. In to je odgovor na to, zakaj se ne da pač nič tukaj narediti. Ne. Tisti, ki pač imamo neki proti, smo v bistvu popolnoma nepomembni in ko se oglasimo, pač širša slovenska javnost samo reče, kdo pa je to, da se zdaj oglaša. Ne. Medtem ko pač tisti, ki pravzaprav veljajo nekaj v očeh, pač ljudi nimajo kaj za reči. Se pravi, zelo slična situacija kot politična, kjer pravzaprav se sme govoriti zgolj o nekih osebnih problemih in hoditi na referendume zgolj, dokler se tiče nekega osebnega življenja, kot so istospolne poroke ali oploditev samskih žensk in ne pa za neka fiskalna vprašanja. Ampak poleg tega, kolikor sem uspela razbrati, seveda gre tu tudi za popolno nerazumevanje poklica oziroma poklica, ki pravzaprav ni dojet kot poklic, ampak gre za ustvarjanje, za nek hobi. In kritika seveda je uprta tudi v nerazumevanje sodobne umetnosti, recimo kot smo že pri politikih, kot sem že omenila na začetku, pri raznih politikih, seveda to nista niti približno zgolj osamljena primera. Mojca, ti si omenila problematiko akademij, ki je večplastna in traja že nekaj mandatov najrazličnejših levo-desnih sredinskih vlad. In pravzaprav vedno gre za vprašanje, zakaj bi država nekaj financirala, kar itak nihče ne razume in kar koristijo zgolj nekateri. Seveda teh vprašanj ni, kadar se gre za vprašanje financiranje veliko bolj elitne umetnosti ali kulture, katere uporabniki so ravno tisti pripadniki tistega razreda, ki odročajo o proračunskih sredstvih in to, tako da nekako, kako vidva, recimo Mojca, tvoji portreti proletarcev ali problematiziranje šivil, tvoji koncerti, ki se odvijajo na Metelkovi in ne eno ne drugo ne zahteva od občinstva visokega finančnega vložka v smislu stopnin in
in, to, da, in to, da bi mogel že sam uporabnik dati veliko denarja za to, da bi lahko koristil to vrstno kulturo. In kako vidva razumeta in reflektirata znotraj svojega dela to, to dogajanje, glede na to, da se pač seveda to močno kaže pri vajnem dogajanju. Ali se počutita kot umetnika, če se vrnemo k naslovu, naslovu te okrogle mize, svobodna, ali gre to zgolj za neko navidezno svobodo? Ne vem, kar se svobode tiče, jaz pravzaprav o svobodi ne razmišljam v povezavi z mojim umetniškim poklicem. Tudi zaradi tega, ker jaz sem se odločila za umetnost, zato da bo to moj poklic, ne pa hobi. In sem šla zato tudi v šole in sem pričakovala, da bom od tega lahko vsaj delno živela. Oziroma pri to pričakovanje sem sama sebi postavila, ker drugače bi se mi ne bi smel delo smiselno, da zgubljam čas za kakršno kol umetniško izobrazbo, pa bi boš, da grem študirati nanofiziko ali kaj tazga. Ne? Tako da to je umetnost je meni služba, poklic in imam do tega tak odnos, kot bi imela, če bi hodila kam drugam v službo. Mogoče še celo malo bolj sem še bolj stroga, ker sem sama svoj delodajalec in tega delavca vseb teram do nemoglosti. Ne. Kar se tiče to, kar se tiče svobode, ne, je pa zanimivo, da svobodo, ko pa razmišljam o tem, kaj lahko razmišljam, ne, ali kaj si upam razmišljati, pa kaj si upam izraziti, pa kaj si upam za svojimi projekti povedati, ne? Potem pa je pogosto na planu vprašanje svobode. Ne? Ali si upam, pa ne toliko, ali si upam, ampak veliko krat je bolj tisto, a bom smela to narediti, ali to naleti na kakšne avtorske pravice, ki so že mogoče kje zaščitene ali prepovedane, ali je to vprašanje dostopa do določenega prostora, ali je to vprašanje dostopa do določenih informacij. Skratka, cel kup enih elementov je tukaj, ne, ki vstopijo v proces ustvarjanja umetniškega dela, ki jih moraš na tak ali drugačen način razrešati. Ne. Ni to idealen svet, kjer bi ti svobodno lahko se izražal in uporabljal vse vire, ki so ti na voljo. Ne. Si pač omejen v uporabi tega in končni rezultat je več je tak, kakršen je možen. Ne. Se pravi, kolikor tista svoboda je na nek način veliko manjša kot tista, ki si jo zaslutil, ko je te prešinila ideja, da boš to in to naredil, recimo. Ne. Po drugi strani, ne, to, ko smo se prej pogovarjali o vpetosti v sam sistem, ne, politični, socialni in tako naprej, ne, tukaj smo pač vsi državljani, ne, veljajo za nas ista pravila, ne, če imaš ta poklic ali pa status samozaposlenega v kulturi, ne, to je ta SP-evski status, to je strahovit administrativni status, mislim, zbirokratiziran do amena, ne, koliko svobode imaš tem, ne, mnogi ustvarjalci tega enostavno ne prenesejo in že iz vidika tega, ker nočejo biti obremenjeni z vsakodnevnimi birokratskimi upravki vrnejo ta status in grejo rajši tja, ne, na svobodo, tako rekel. Pa pri tebi? Kako bi rekel, kar se svobode tiče, na nek način se ne počutim, da je karkoli zdaj zastavljeno z mojim glasbenim delovanjem, se pravi v bistvu ne morem reči, da imam ne vem kaj za zgubit, če sem komercialno manj uspešen ali pa če to, kar naredim, ni neki komisiji na Ministrstvu za kulturo všeč ali pa kakorkoli. Moram priznati, da za enkrat se nisem ukvarjal pravzaprav s tem. Ne. So vse te neke pač zunanje okoliščine, da je to moj poklic prišle kot posledica tega, pač, da sem delal to, kar sem delal in sem imel pač blazno srečo, pač loterijsko pri tem, da je to naletelo na nek dober odziv. Tako da
definitivno, če bi mi pač na plečih sedel zdaj nek kredit, ki bi bil odvisen ali bo odplačan, glede na to, kako bo uspešna moja nova plata, ne, potlej bi definitivno se čutil zelo v krču pri ustvarjanju novega albuma, recimo. Ampak zaenkrat pač nisem odločil za to, da bi se pač zaprl v nek tak kot. Ne. So pa to vprašanja, ki bojo najbrž pač z leti prišla na vrsto, ne, in v bistvu, kakor vidim pač pri kolegih, glasbenikih, definitivno so pripravljeni na večjo mero konformizma, kakor pač življenje to od njih terja. Ne. Dejansko smo vsi, pravzaprav. Ne. Mislim, to, kaj smo pripravljeni požreti in kaj smo pripravljeni žrtvovati, je vedno odvisno od okoliščin, se pravi, kaj si zares pač želimo in kaj zares potrebujemo. Ne. Drugo pa to, ko smo govorili o hobijih in tako, ne, je zanimivo, ko se govori o umetnosti kot hobi, čeprav je pač kot o hobiju, čeprav je dejansko pač nekaj, kar človek mnogo let študira in opravlja lahko na svetovni ravni, bo to vedno ostal hobi. Ne. Kot pa vidimo, v bistvu država spoznava, da ima čedalje več hobi novinarjev, čedalje več ima hobi pravnikov in ekonomistov in zdravnikov in česa še vse. Ne. Dejansko pač bolj ali manj se nam dopoveduje, da se nas pa zares ne rabi. Ne. In tudi tisti, ki so pač s prstom kazali, ja, kdo pa rab te ljudi, ko jih noben, ko neki tulijo tam, pa jih noben ne razume, ne, zakaj pa moram jaz to plačvati, ne. Oni so naslednji na vrsti, da sem kaže s prstom na njih, ne. Ja, kdo pa rab zdaj tega človeka, da to dela, ga jaz rabim, zakaj ga jaz plačujem, ne. In na koncu vidimo, da v bistvu je v interesu kapitala to, da vsi delamo stvari za hobi, v bistvu, ne. V interesu kapitala je imeti čim manj zaposlenih ljudi, ne vem, čim več robotov, čim več Kitajcev. In se pravi, tukaj nam potle pač je naslednji korak, ko se nam ponuja, ali postanemo ali roboti, ali Kitajci, ali pa nekako obrnemo to situacijo na okolje in se nehamo sprašvati, kdo je v bistvu potreben za ta svet in v bistvu kako se spet narest pomembne, kako narest spet v bistvu, kako si spet najti vlogo v tem svetu, ne? Zakaj smo nek odpadni material Evrope pravzaprav in kako se nehati počutiti kot to, ne? Tukaj se mi zdi, da se bomo mogli osmisliti na nek način, no, v naslednjem obdobju. Oba tudi pri svojem umetniškem delu pravzaprav ves čas to problematizirata, dajeta glas tistim, ki so nevidni, neslišani in ti si jih portretirala. Govorila si recimo ena izmed zelo močnih izjav, ki je pravzaprav že stara in bila sedaj tudi ponovljena, je, da pravzaprav tvoje delo ni nič različno od šivil v Muri, oziroma na koncu se je izkazalo, da je to bila pravzaprav dosti vizionarska izjava, zaradi tega, ker to si prvič rekla, je Mura še obstajala, ne? Sedaj pa ni več in sedaj tudi smo priča razno raznim odpuščanjem, imamo 2400 delavcev Heliosa, Cinkarno, potem Livarno v Mariboru, ki, katerim vsem se govori ravno to, da so nepotrebni, da ne potrebujemo več tega, kar ustvarjajo po drugi strani in kar, za kar so usposobljeni delati, po drugi strani pa se seveda ne nudi nobene strukture, da bi se jih resocializiralo, da bi se jih na novo izobrazilo ali jim dali neko drugo pomembnost. In me zanima, kako ali nekako vidita preko svojega dela tudi glede na to, da sta že uveljavljena in da že imata nek glas v družbi in očitno se vam zdi odpirati ta vprašanja pomembno, kako nekako se poleg vsega tega vidita v tem, da odpirata ta vprašanja znotraj umetnosti, ali je že to umetnost sama ali nekako
pogreša še kaj drugega v smislu, da bi se raje ukvarjala recimo ti še s kakimi drugimi zadevami, ne samo recimo pri asociaciji ali pri odprti zbornici za kulturo in ti zmanjka čas za neko lastno umetniško delovanje. Jaz se v bistvu ukvarjam samo z odprto zbornico, pri asociaciji pa sodelujem v smislu kakšnih skupnih pobud, tako recimo, če se mi zdi, da je treba malo širše podpreti kakšno pobudo, pa prosim za podporo tudi asociacijo, ali pa tudi recimo od Zveze društev likovnih umetnikov in tako naprej, pač to je čisto operativne narave, ne. Mislim, to delovanje me sploh ne vzame toliko časa, ne, da zdaj bi pa karkoli morala žrtvovati, ampak prav nasprotno se mi zdi, da bi mi manjkal, če ne bi imela tega, bi rekla, druženja s kolegi ob naših težavah, tako da to ni nič čas jemajočega. Druga stvar je, da v bistvu, kar se tematike tiče, pa teh problemov, ne, ki jih obravnavam v umetnosti, se pravzaprav pri teh stvarih počutim kar riba v vod. Te težave so mi znane, ne grem prav daleč po inspiracije, skratka, vem, o čem govorim, recimo, ne lotevam se takih tem, ki recimo niso mojemu razredu, ki so recimo, ki so izkušnje koga druga, ne, ki ne bi bile moje, tudi moje lastne izkušnje. Kar recimo to, kar si prej spostavila povezava med opažanja recimo podobnosti problemov delovskega razreda pa umetniškega razreda. Včasih je bilo res težko umetnikom izraziti, kaj je naš problem, zaradi tega, ker smo bili nekak zgodovinsko postavljeni na en piedestal nekega posebnega družbenega razreda. Praviloma imamo izobrazbo, ki je dobra, praviloma imamo nek poseben družbeni status, praviloma naj bi imeli vsaj spoštovanje javnosti, ampak če pa pogledaš, kaj pa v resnici je, ne, vidiš, da vse to, kar sem naštela, ti pravzaprav pogosto nič ne pomaga, da bi prišel do lastnega kruha, do zaslužka na podlagi svojega dela, do kakšne kariere, ki bi bila omembe vredna, do pokojnine, ki bi bila omembe vredna in tako naprej. In recimo, če je bila leta 2003, ko sem delala ta projekt Singer z opuščenimi tekstilnimi tovarnami, moja situacija ali pa situacija sodobnih umetnikov še primerljiva z delavkami, delavci za tekočem trakom, ne, pa lahko danes rečemo, da je veliko bolj primerljiva z prekernimi delavci, delavci, ki so brez stalne zaposlitve, ki so odvisni od kratkih najemnih pogodb, ki niso niti pošteno plačane, ali pa plačila zamuja, ali pa niso nikoli plačane. Se pravi, spet lahko se primeramo s tisto najemniško silo, ki je v bistvu nekje ves čas čaka na priložnost za zaslužek in se z njo lahko ravna, kakor se pač ravna. Ne? Po drugi strani, tako podobno kot recimo gradbeni delavci, ki potujejo iz države v državo, da tam delajo na gradbenih projektih, tudi umetniki, sodobni umetniki moramo potovati, če hočemo udejanjati svoj poklic. Moramo iti na rezidence, moramo zapuščati svoje domove, moramo skratka nase prevzeti vse to nestabilno delovska situacijo, ki niti podrazno ni primerno finančno nagrajeno. Zato recimo se po drugi strani pa mislim, da je prav, da ljudje, ki imamo možnost, da kaj javno povemo in izrazimo in povemo kaj tudi za tiste, ki te možnosti nimajo. Ne. No, vse to je očitno tudi pri tvojih besedilih, sicer sam praviš, da
ne želiš, da, da so ključna osrednja tema pri tvoji glasbi ravno besedila, vendar so, imajo tako močno sporočilo, da nekako so tista nosilka tvojega sporočila. Kako recimo bi se strinjaš tudi verjetno ravno zaradi tega z Mojco, da je treba nekako dati glas temu, bil si tudi aktiven pri vstajah in pri tem, kako razumeš to pozicijo umetnika oziroma nekega ustvarjalnega delavca v sistemu, kot je? Kar se mene osebno tiče, v bistvu ni to narejeno na nek način premišljeno, ampak pač enostavno mislim, da vsi ustvarjamo to, kar nam roji po glavi in roji nam po glavi to, kar se nam dogaja, to, kar opažamo okoli sebe in si težko predstavljam, da bi kaj drugega tudi potlej pač ustvarjal. Ne. Se pravi, na ta način je pač prišlo do neke pač te družbene kritike v mojih besedilih, pač dejansko preko takšnih pogovorov, kot jih imamo zdaj. Ne. In super pa je, če v bistvu pač se najde kontekst za to, če lahko v bistvu to osmisliš za neko vlogo, ki jo ima v okolju. Se pravi, da ni to samo moja terapija, ampak je mogoče pač terapija še komu drugemu oziroma pač v najboljšem primeru, da je to nekaj, kar se dejansko da fizično uperiti v tiste ljudi, ki jim je ta kritika namenjena. Ne? In pač ne vem, iz tega vidika mislim, da sem imel neko srečo, da sem imel možnost pač povedati neke stvari, ko so očitno velik drugim ljudem tudi rojile po glavi, pač v istem trenutku. Ne. Tako da to. No. Morda bi vprašala, če je še ima kdo kakšno vprašanje iz občinstva za Miho ali Mojco? Okay. Potem pa mislim, da smo kar lepo obdelali umetnika in njegovo vlogo in položaj v sistemu, kot je vzpostavljen in nekako bi lahko zaključili, da je pravzaprav o neki blazni, fiktivni svobodi znotraj tega seveda ne moremo govoriti, kljub temu, da da je to nekaj, kar se najčešče povezuje z poklicom umetnika, ustvarjalca, se povezuje ta kreativnost in svobodno, ampak kot je Mojca pravno kar za zaključek, če bi uporabljali na besede povedala, da ko je govorila o vseh teh razpisih in o birokraciji pri samozaposlenih, tega ostane pravzaprav znotraj vsega iskanja za preživetje zelo malo in se seveda umetnostni delavci od vseh ostalih prekarnih delavcev razlikujejo bolj malo in dokler pač ne bomo vzpostavili sistema, ki bo združeval svobodne posameznike, tudi umetniki znotraj njega ne morejo biti svobodni. Tako, če nima nihče še kaj za vprašati, mogoče? To pomeni, da je vedno več umetnikov. Da je vedno več umetnikov? Ja, na nek način. Ki se morajo pač znajdeti in preživeti po najrazličnejših poteh. Ja, če bi umetnik ja vzel za eufemizem, za tistega, ki ustvarjalno išče razne načine preživetja, recimo, ali kak. Umetnosti preživeti s 500 evri plača, ja, ne? Ja, točno to. To je dejansko umetnost. Kako preživijo razne matere, samohranilke z 300-400 evri plače in nahranijo svoje otroke. In, ampak seveda umetnost v tem smislu žal ni nekaj, čemur stremimo, se bolj upam. Čeprav smo pahnjeni razno v te poziciji. In prav tako se ne da, kolikor smo uspeli razbrati iz pogovora preživeti od tega, kolikokrat je kdo omenjen v časopisu in kritikah, tako kot tudi študenti ali mladi diplomanti ne morejo preživeti od tega, da imajo neko referenco v svojih CV-jih. In morda, če vzamemo za konec še močino misel o tem, da se je treba organizirati in samo organizirati in to, da, kot je Miha rekel, da se je potrebno vendarle izražati na ta način, da damo ven to, kar nam gre in nekak na ta način gradimo neko skupno prihodnost.
Hvala za, za pozornost in hvala Mojci in, in Mihi ter za povabilo Izidorju. Hvala vsem trem za super okrogla mizo. Zdaj pa sem mora povedal, to soboto bo predaval Sašo Furlan, naslov teme pa je aktualnost Karla Marksa in razredni boj. Hvala.